Dobar dan i lepo zdravo energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Torek, 13. junije in Luna v Ovnu vas bo skozi celoten dan podpirala pri uresničevanju različnih prošenj ali uslug. Polni boste energije in pripravljeni na vse vrste avantur ter aktivnosti. Luna vas bo še do večera podpirala pri športnih zadevah in pri zabavi ter skrbi za telo. Po pol deveti uri zvečer pa pride Luna v znamenje bika ter vas bo vodila v uživanje in upočasnitev tempa. Vrtnarstvo je čas za plod, za nego plodovnic in sadnega drevja, pa tudi grmičevja. Smiselno je v tem času jesti več paradižnika, kumar, buč, paprike, koruze, melancanov, pa tudi stročnic, žit in gob. Plodovnicam spadajo tudi vse vrste sadja ter jagodičevja. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, raki, levi, strelci. Barva dneva pa je danes temno rdeča. Srečno!